Dober dan. Danes bi vam povedala še o nekih možnostih, ki jih imate kot pacienti, kadar imate nek zelo hud stranski učinek na neko zdravilo, a ne. Obstaja Agencija za zdravila in medicinske pripomočke, ki naj bi kontrolirala, te stvari, vendar mi kot bolniki zelo malokrat, sporočamo te stranske učinke, čeprav imamo to možnost in s tem, ko bi mi sporočali o tem, da se na neko zdravilo pojavi en zelo hud stranski učinek pri nas, bi s tem, če bi mi dovolj velikokrat oziroma vsakič to naredili, zaščitili ostale uporabnike. Kot prvo bi bilo to napisano v klasifikaciji zdravila in kot drugo, če bi bilo teh prijav preveč, bi se to zdravilo ponovno pregledalo in bi se tudi kaj v zvezi s tem naredilo, če zdravilo ni varno. Ker zdaj se dogaja namreč, da ljudje teh prijav ne delajo, zdravniki tudi ne, in potem to nihče ne ve, da se s tem zdravilom sploh kaj hudega dogaja. Mogoče posamezni zdravniki vejo, pa potem ne predpisujejo, ampak ostali pa niti ne, a ne, niti se ne umakne tega zdravila, niti se ne dopiše v klasifikacijo. Meni se je zelo velikokrat zgodilo, da sem imela strašanske reakcije na zdravilo, me je tudi odpeljal rešilec po nekaterih zdravilih. Jaz sem vzela v obzir, da imamo ljudje različno kemijo v sebi, različne podležeče bolezni, ki vplivajo na to, kako mi neko zdravilo lahko metaboliziramo, kako vpliva na naše telo. To je vse povsem razumljivo, ne, da nekateri redki imajo lahko samo, zdi pa se mi, da je prav, da prijavljamo zato, da se vidi, ali je neka stvar pogosta ali ne. Jaz tale hip sem 16 dni po nekem zdravilu, ko sem ga vzela zaradi ene preiskave, imam hude težave, sistemske na raznih področjih in nisem edina. Pri nas v društvu pa zaznavamo izredno veliko število članov, ki imajo hude težave z nekaterimi antidepresivi oziroma odvajanje od antidepresivov. Jaz ne vem, kakšen procent to je, ne vem, ker slišim samo posameznike, ki kličejo na naše društvo, sporočajo te stvari, ali pa ko mi vprašamo, povejo svoje zgodbe, tako bom rekla, precej potiho, ker če to povejo kjerkoli, te stvari niso slišane, celo se ne smejo o njih govoriti, rečejo, to nima stranskih učinkov. Ampak če bi mi vse te stvari, ki se nam dogajajo, prijavili na Agencijo za zdravila, oni te potem tudi kličejo nazaj, kako si čez en teden, čez 14 dni in tako naprej. Oni te stvari so dolžni zabeležiti in obravnavati. Če je zelo veliko teh stvari, zagotovo bo to tudi napisano v spremnem listu, a ne, kot možne kontraindikacije oziroma stranski učinki. Tako da jaz mislim, da je pomembno, da te stvari prijavljamo mi pacienti, tudi če jih zdravniki ne, ker ta možnost obstaja, je in gre za zaščito nas vseh, a ne. Zdaj, ne vem, doktor Senčarjeva je, poslušala sem jo zadnjič, razlagala, da je eno zdravilo se pravi kontracepcijsko zdravilo bilo na tržišču 35 let, pa so ga potem umaknili šele takrat, čeprav je v bistvu zelo nevarno. In mislim, da je takih zdravil cel kup in da je prav, da probamo zaščititi en drugega in te stvari poročati, ne. Ta prijava ni drugega kot poročilo, da vedo sploh, kaj se na terenu dogaja in dajmo skupaj stopiti za zaščito ostalih.